Študent je biomedicinske tehnike, se učijo razvijati električne biomedicinske naprave. Tukaj vidimo primer električne biomedicinske naprave, ki je bila razvita v našem laboratoriju. Naprava generira električne pulze, ki se uporabljajo pri zdravljenju raka. Z električnim analizatorjem lahko preverimo, če je ta naprava dovolj varna, da jo lahko uporabimo na pacijentu. In s takimi testi lahko preverimo medicinske naprave, če so dovolj varne za uporabo v medicinskem okolju.